Preiščem dokumente, kaj smo delali, kaj smo počeli, v smislu, da smo pospešili mikrobiološke procese v zemlji, v tem primeru. Ne. Torej, na tem projektu sem delal sam, tudi osebno, to je čiščenje onesnažene zemlje na enem skladišču v Romuniji, kjer so skladiščili olja in takšne podobne čudežne zadeve in je potem bilo treba očistiti zemljo. Tu smo med, mislim, da 10 firmami edini uspeli narediti rezultat. Torej, bom pokazal najprej analizo zemlje pred tretiranjem. Mes imamo tukaj pripeto tudi, kakšni so limiti dovoljenih vsebnosti in na koncu končen rezultat. Torej, to smo delali 2012, ker precej časa že stara zadeva. Torej, kaj smo imeli tukaj? Imeli smo vse žive možne čudežne zadeve, predvsem težkih metalov, v zemlji krepko prekoračene. To so različne globine, do 20 cm, do 40 cm, do 50, 70. Pa poglejte, gorm, recimo onesnaženo železo, cink, nikel, svinec, čudežni nabor raznoraznih težkih metalov. Torej, tukaj so te njihove dovoljene mere. Ni toliko pomembno, pomembna je prva in zadnja. Evo, in če vidimo tukaj, to je bila analiza levigacijska, torej, ko spustiš vodo skozi poručen vzorec zemlje in tukaj vidimo zmanjšanje. Ne? Torej, hidrokarboni, kadmi, krom, nikel, cink, svinec, koper, železo, mangan, praktično na prvem testu skoraj ne zazna, tukaj pa minimalne vrednosti. Ne? Če se vrnemo nazaj na prva, vidimo tu, vse vrednosti so vredno iste, oziroma vsebnosti, vidimo tukaj recimo, ne vem, skoraj 2000 železa in tako dalje. Če gremo nazaj zopet, vidimo, recimo iz 2000 na 16. Ne. To ni druge opcije, ker to ni dovolj čudežna zadeva, nismo nič ven zeli, nič dodajali, to je enostavno smo tretirali z našimi produkti, biokompleksi, različnimi, in smo pospešili mikrobiologijo do te mere, da se je v bistvu vse razgradilo. Zakaj vam to kažem? Ker načeloma vas ne zanima čiščenje onesnažene zemlje, ampak je poanta in skoraj ista zadeva, kadar tretiramo recimo gnojevko z našimi produkti, bomo isto pospešili mikrobiologijo v zemlji in bo naša zemlja dosti boljša. Vsa hranila bodo odklenjena, kadar bo dovolj dobra mikrobiologija. Vsi veste, da ko delamo analize zemlje, piše, koliko je dostopno, koliko je nedostopno, torej procent dostopnega bo znatno višji, kadar bomo tretirali z našimi produkti biokompleks. Torej lahko tretiramo, najlažje je že gnojo, kakor tretirati, ki jo tako izvažamo na njive, zadržimo več dušika in enkrati pospešimo mikrobiološki proces v zemlji, da odklejamo tudi vsa hranila. Če zraven tega uporabljamo še biokompleks 900 v prvi fazi razvoja rastlin, torej foliarno za tretiranje na čim bolj pospešen korijenski sistem, se v kombinaciji z boljšo mikrobiologijo v zemlji, v že normalno bolj dostopnimi hranili in še povečanimi koreninami, avtomatsko zelo, zelo, zelo poveča pridelek in kvaliteta pridelka in vse. Vsi vemo, da če je zemlja dobra, bo tudi pridelek dosti boljši. Ne? To je pač bil eden izmed primerov. Mogoče tukaj bi še lahko dodal je to, da nekateri uporabljate gnojevko oziroma postdigestat iz raznoraznih bioplinarij. Niso vsi digestati isti, odvisno je, kaj predeluje bioplinarna. Če predeluje silos in podobne zadeve, ni toliko problematično,
kadar pa se predelujejo smeti oziroma odpadke, pa zna biti isti problem, kot je bil na tem prikazanem primeru, cel kup težkih metalov not, ne, in si bote več škode naredili na zemlji, če bote vozili to netretirano, kot pa če ne bi nič vozili. Ne. V eni logiki je dobro, bomo dali organsko snov, ampak če ni analize te organske snovi, vam ne priporočam dodajanje tega na nivo. Po zakonu bi vam vsaka bioplinarna oziroma tisti, ki vam je iz bioplinarne pripeljal, nekako mora pokazati tudi analizo. Sedaj, če jih boste verjeli ne, ali ne. Ampak v vsakem primeru pa bi bilo boljše tisto gnojo, ko recimo spakirati nekam vedno jamo, jo tretirati za biokompleks 400 in kasneje brez skrbi razvozite po, po njivah. Ne. Jaz razumem, da je gnojoka oziroma ta digesta dobrodošel, saj več, ko damo organske snovi na njive, čez čas je boljše, ampak pod pogojem, da je to relativno čista zadeva, kaj pa dodajamo v biokompleks, pa se ta proces mineralizacije zelo, zelo pospeši. Ne? Vse kot vemo, rastline ne potrebujejo organske snovi, ampak potrebujejo minerale, kateri se pa proizvedejo v procesu mineralizacije. Ne? Humidifikacija in mineralizacija, dobimo minerale. Kaj pa probamo v biokompleks, pa to znatno pospešimo in izboljšamo. Tako da tudi tukaj pride pol do konca tista trditev naša, kjer večkrat povemo, da če imamo dovolj gnojevke, ne potrebujemo mineralnih gnojil. To bi bilo za enkrat en primer, se bom še oglasil z večjimi primeri.